Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V temi dneva v Sloveniji so prvič potrdili okužbo z novo koronavirusno različico Omikron. Glede razvoja epidemije zaradi tega ostaja določena stopnja negotovosti. V studiju nocoj gostimo direktorja Nacionalnega inštituta za javno zdravje, dr. Milana Kreka. V Štrasburu pa se je včeraj začelo zadnje letošnje plenarno zasedanje Evropskega parlamenta, na katerem bodo v četrtek glasovali o resoluciji o vladavini prava v Sloveniji. V njej bodo, če jo bodo podprli, izrazili veliko zaskrbljenost zaradi globoke razklanosti v državi in pozvali k spoštljivi javni razpravi. Romana Tomc, evropska poslanka iz vrste Evropske ljudske stranke, ki pričakuje, da se bo to tudi zgodilo, se nam bo iz Štrasbura oglasila prek videopovezave. Dobar večer. V ponedeljek je bilo po 5111 opravljenih PCR testiranjih potrjenih 1712 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo 33,5% izvidov. V Sloveniji je bila pri 4 ljudeh potrjena nova koronavirusna različica Omikron. Da se je tudi Slovenija uvrstila na seznam držav, v katerih je potrjena prisotnost nove koronavirusne različice, je premier Janez Janša povedal v okviru odgovorov na poslansko vprašanje v državnem zboru. Ob tem je poudaril, da glede razvoja epidemije ostaja določena stopnja negotovosti. Kot je na vladni novinarski konferenci povedal vodja laboratorija za diagnostiko virusnih infekcij Miroslav Petrovec, je bila nova različica virusa do zdaj dokazana v 4 vzorcih. Vsi okuženi pa prihajajo z območja Ljubljane. Na vprašanje, ali se zaradi potrditve Omikrona v Sloveniji morda napovedujejo dodatni ukrepi oziroma omejitve, je minister za zdravje Janez Poklukar dejal, da je to povsem nova informacija ter da verjame, da bo v najkrajšem možnem času znova zasedala svetovana skupina, pa tudi epidemiološka stroka, ki bo povedala, ali so potrebni dodatni ukrepi. V državah članicah Evropske unije in Evropskega gospodarskega prostora so do ponedeljka skupno potrdili 1686 primerov omikrona v 23 državah, število pa se veča dnevno. Največ primerov omikrona imajo za zdaj na Norveškem, in sicer 958. Po več 10 primerov so med drugim potrdili še na Danskem, Franciji, Nemčiji, Italiji in na Nizozemskem, piše na spletni strani Evropskega centra za nadzor in preprečevanje bolezni. Direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje, dr. Milan Krek, je zdaj z nami. Lep dober večer. Dobar večer. Omikron je potrjen tudi v Sloveniji, bilo je samo vprašanje časa, ne. Zaenkrat se zdi vendarle, da ne povzroča hudega poteka bolezni. Nas lahko kaj v zvezi s tem, to različico virusa vendarle skrbi? Takole je, ne. Glede omikrona se marsikaj govori. Zelo preveč se govori. Trenutno, kar vemo, je, da je zelo okužen in da je njegov potrditveni čas 2 do 3 dni. Do zdaj noben sev ni bil tako intenziven. Poleg tega pa vse ostalo so pa trenutno raziskave potekajo in je bolje prepustiti znanosti, da to prvo ovrednoti vse in potem, da bomo lahko govorili bolj natančno. Je pa treba že povedati, da imamo tudi že hospitalizirane primere in da imamo tudi že mrtve zaradi njega. Torej, nekako me spominja na delto, ki se je rodila tam nekje v Indiji, pa je bila tako daleč, pa nas ni ogrožala, pa smo marsikaj govorili o njej, ko pa prišla in potrkala na naša vrata, pa vidimo, kaj je naredila katastrofo. Na oddelkih bolnišničnih veliko več mrtvih imamo in tako naprej. Torej jaz osebno mislim, da je tudi ta verzija težka verzija, ampak ne bi rad prej strašil, dokler ne dobimo resnih podatkov, pa potem resno tudi povemo ljudem, s čim imamo opravka. Je pa dejstvo, da je bistveno bolj okužna in da moramo bistveno bolj biti pozorni, da se ne okužimo. Ja, no, sej to je moje vprašanje, ne precej človeško, recimo temu,
Po dveh letih boja s tem virusom ne so ljudje predvsej naveličani nekega omikrona, ne, kako dolgo se bo o tem še govorilo, kako resno ga bomo vzeli. Skratka, ljudje so naveličani, gospod Kreh, grožen novih različic, kako daleč bo to šlo, kako dolgo časa bo še tako. Skratka, mentalno stanje ljudi je že kar na psu. Ne? Tako je. Jaz od samega začetka govorim in bom spet ponovil. Mi se moramo naučiti živeti z virusom. To je pač dejstvo. Virus bo ostal med nami, se je tako globoko zasidral v svetu, da ga bo zelo težko izkoreniti. Posebno še, če vemo, da so nekatere države, ki nimajo precepljenih niti 20% prebivalstva in kjer bodo še naprej se te ciklusi ponavljali. In bodo države, čeprav bodo zelo bile precepljene, kljub vsemu še imele težave, zato ker je virus se zelo spreminja in vsak konverzijo, ki dobimo, je en malček manj jo obvladujemo z cepivi. Tako da se pri tem zadnjem verziji razmišlja o oblikovanju novega cepiva. Gospod Krek, Janez Poklukar, minister za zdravje, je dejal, ne, da so okužbe s omikronom v Sloveniji nova informacija in da verjame, da bo v najkrajšem možnem času zasedala svetovana skupina za COVID-19, no, tudi epidemiološka stroka, ne, ki bo povedala, ali bodo potrebni dodatni ukrepi. Kaj vi pričakujete zlasti zdaj, ko smo v pričakovanju prazniku? No, jaz moram povedati, da smo danes zjutraj izvedeli, da imamo 4 primere. Zdaj, ko sem prišel k vam, jih imamo že 9. Torej, situacija bo verjetno vsak dan bolj resna in mi se bomo mogli, tudi čeprav bodo prazniki, zelo zresniti in zelo resno se lotiti ukrepov. Tudi sam sem dal predlog strokovni komisiji, da se dobimo čim prej. Strokovni skupini, tudi ostale strokovne skupine zasedajo in iščemo najboljše variante. Tako da je pred nami zelo spet naporen ciklus. Verjetno smo na začetku novega vala in bomo videli, kako huda je ta omikron, ampak po izkušnjah, ki jih imamo, zna biti situacija zopet zelo resna, tako kot lansko leto in kot letos na začetku jeseni. Tako da ne bo pauze, tudi praznovanja ne bo veliko, predvsem za zdravstvene delavce, ker bomo verjetno ponovno mogli odpirati nove intenzivke, nove posle. In tudi sicer jaz opažam zadnje dneve, da se hitrost upadanja števila primerov počasi umirja, da smo dosegli v nekaterih občinah že tudi dno in da se v nekaterih občinah tudi že odbijamo. Torej, gre v tem trenutku s temi ukrepi, ki jih imamo, ne se do sam. Ne? In tukaj bo treba verjetno v nadaljnih dnevih še kakšne nove ukrepe sprejeti za to, da bomo obvladovali tako stari sev, ne? Delta, ki je še vedno zelo prisoten, kot tudi novi sev. Torej, pred nami so zelo resni dnevi. Ampak zdi se, ne, da pa vendarle tako smrtonosen, pa ta omikron vsa zaenkrat na podatkih iz tujine ni. Moj oče je nekoč rekel, ko sem mu tako rekel, je rekel, zdet se prav nič vedeti. Ne. Zaradi tega jaz bi tukaj bil zelo, zelo previden in ne bi izražal nobenih stvari glede njegovih, bom rekel, potencialnih posledic, dokler nimamo podatkov. No. Treba je počakati še teden, 14 dni in bomo vedeli, pri čem smo. Doktor Krek, med 19. in 23. decembrom bodo po Sloveniji potekali dnevi cepljenja, ko se bo v vseh regijah po državi mogoče cepiti brez predhodnega naročanja. Ne bomo s takimi akcijami kaj dosegli? Ne? Vaš kolega z NIJZ-ja, doktor Marja Fafangar, je dejal, da se bomo preprosto morali sprijazniti s tem, da se del populacije nikoli ne bo želel cepiti. Kaj mi s temi akcijami dejansko zdaj želimo doseči? Torej, treba je vedeti, da v tej populaciji, ki se še ni cepla, ne, če govorimo o necepljeni populaciji, je še kar velik delež takih, ki nihajo in ne vedo, kaj bi naredili. No in to je zdaj prilika za njih, da pridejo in se pocepijo.
Poleg tega cepimo tudi tretji odmerek, ki je pri omikronu še posebej pomemben, ne, ker je ravno tretji odmerek z Pfizerom in z Moderno zaščiti veliko bolje, kakor pa dva odmerka ali pa seveda nič. Tako da je tukaj vaben tudi vse tiste, ki so se že dvakrat cepili, da se ob tej priliki v tem tednu udeležijo cepljenja še s tretjo dozo. Imamo cepiv dovolj, tako da bi bilo res slabo, da se ne pocepimo ob tem, ko imamo na vratih omikron in smo pred zelo nejasno situacijo. Na intenzivnih oddelkih ta trenutek, to so naši podatki, 83% necepljenih bolnikov. Po Facebooku pa se še kar širijo dezinformacije okrog tega, ne, da tudi cepljeni pogosto zbolevajo. Kako vi gledate na vse te informacije, ki jih imamo na Facebooku? Jaz bom rekel tako, da Facebook je izredno dobra linija, preko katere tudi mi izvajamo preventivne aktivnosti. Žal pa je veliko ljudi zlorablja. In čas bi bil, da bi nehal. Ne? Čas bi res bil, da bi nehal ob 5000 in več mrtvih v Sloveniji. To je cena, ki bi mogla strezniti vsakega Slovenca in bi moral se zresniti in nehati delati stvari, ki škodijo narodu in ljudem. Poglejte, epidemiološki podatki se sicer umirjajo, vsaj o tem se poroča v zadnjih dneh. Ne? Trenutno imamo dobrih 21 tisoč aktivnih primerov okužb, 767 manj kot dan prej, niža pa se tudi 7-dnevno povprečje okuženih. Ne. Je na obzorju zaključek epidemije ali ne? Vi pravite, ne, da smo pred novim valom zaradi okužb. Žal ne, jaz mislim, da ni zaključka epidemije. Prvič, kot sem že prej rekel, se ta val umirja, ne. Ampak se začel zelo počasi umirjati in 7-dnevna incidenca je začela biti horizontalna, kar je slab pokazatelj in seveda moramo računati z mikronom, ki bo pa bistveno bolj globoko zašel v populacijo in treba je vedeti, da se tudi tisti, ki so že preboleli, se lahko okužijo. Ne? Gre pravzaprav za zelo agresiven sev, in kar veliko ljudi bo zbolelo v naslednjih mesecih za tem sevom. Doktor Krek, morda še tole, posvetovalna skupina za cepljenje pri vašem Nacionalnem inštitutu za javno zdravje je sprejela predlog stališča pediatrične stroke, da se cepljenje proti COVID-19 ne posebej priporoča otrokom od 5. do 11. leta s kroničnimi boleznimi in tistimi, ki so v stiku z ljudmi s tveganjem za težji potek COVID-19. Ne? Zdaj torej smo pred tem, da se otroke začne cepiti že, mislim, da ta teden ali prihodnji teden. Mi imamo cepivo že v Sloveniji, to, dobili smo ga že včeraj. Danes je že šlo na teren, to se pravi na vse cepilne centre, ki so se javili, da bo imeli tudi cepljenje za otroke. Mi priporočamo cepljenje za otroke, zato ker tudi oni zaslužijo cepljenje in zakaj bi oni zbolevali in imeli posledice zaradi COVID-a, kratkoročne in tudi dolgoročne. Torej imajo tudi oni pravico za cepljenje. Mi smo zelo veseli, da je to cepivo nastalo in vabimo vse starše, da čim prej pocepijo otroke, da se izognejo zapletom, ki so lahko tudi smrtni. Ne? Se vemo, da v Ameriki je umrlo okrog 700 otrok po njihovi statistiki. Ja, in zdaj vidimo, ne, tudi v Sloveniji v zadnjem času vse bolj pogosta okužba organov, ne, različnih organov pri otroku. To je multiorganski sindrom, ki je zelo zahtevna bolezen za pacienta in seveda tudi za zdravnika, ki zdravi. Gre za vnetje večjih organov, ki se te poškodbe se sinkronizirajo. Gre tukaj za prekomeren odziv imunskega sistema? Tako je, za prekomeren odziv imunskega sistema, ki pa na otroku lahko pusti zelo velike posledice, pa ne vemo še natančno, ali bodo to doživljenjske, ali se bodo v krajšem ali daljšem roku sanirale. Zato je, mi imamo po teh naših podatkih samo v Ljubljanskem kliničnem centru, ki pokriva okoli tam 600 tisoč populacije, imamo 52 takih primerov. Ne? To pa, če pa potem projekcijo naredimo na Slovenijo, vedite, da jih je več. In ne želimo, no, da otroci zbolevajo za tem. In
ne na zadnje je pa zelo pomembno, da otroci hodijo v šolo. Če bodo cepljeni, bojo veliko lažje hodili v šolo in bojo tudi ne okuževali starejših, ne, ker mi imamo še tam ene 120 tisoč necepljenih, se pravi, popolnoma necepljenih, ostarelih, ki, če dobijo, če se okužijo, bo situacija pri njih klinično bistveno težja. Vsaj tako, okrog 10% se jih hospitalizira v tej skupini od 50 do preko 100 let. Zato se tudi bojimo zelo velikih ga navala na hospitalne postelje, tako da pamet v glavo in začnimo se resno soočati s tem problemom in začnimo resno razmišljati o tem in tudi sprejemati ukrepe, predvsem sami pri sebi, ker potem bo šla stvar lažje naprej. Doktor Milan Krek, najlepša hvala za vaša pojasnila. Tudi vam to povabilo. V Strasbourgu se je včeraj začelo zadnje letošnje plenarno zasedanje Evropskega parlamenta, na katerem bodo četrtek glasovali o resoluciji o vladavini prava v Sloveniji. V njej bodo, če jo bodo podprli, izrazili veliko zaskrbljenost zaradi globoke razklanosti v državi in pozvali k spoštljivi javni razpravi. Predlog resolucije o Sloveniji so vložile štiri politične skupine v Evropskem parlamentu – socialdemokrati, liberalci, zeleni in levica. Največja skupina, desno-sredinska Evropska ljudska stranka, sicer evropska politična družina slovenskega premijeja Janeza Janše, se jim ni pridružila. Spomnimo, predlog resolucije Evropskega parlamenta v 18 točkah, ki se ga v petek pozno zvečer tudi javno objavili, vključuje izraz globoke zaskrbljenosti zaradi ravni javne razprave, ozračja sovražnosti, nezaupanja in globoke polarizacije v Sloveniji, ki je spodkopala, tako pravijo, zaupanje v javne organe in med njimi tudi v politiko. Parlament naj bi z resolucijo med drugim tudi izpostavil, da morajo vplivne javne osebnosti in politiki v Sloveniji, tudi člani vlade, voditi z zgledom ter zagotoviti spoštljivo in civilizirano javno razpravo brez ustrahovanja, napadov, žaljenja in nadlegovanja. No, zdaj imamo na video povezavi v Strasbourgu evropsko poslanko iz vrst Slovenske demokratske stranke in Evropske ljudske stranke, gospod Romano Tomc. Lep dober večer. Dober večer. Gospa Tomc, torej začelo se je zadnje letošnje plenarno zasedanje Evropskega parlamenta. V ospredju, vsaj kar se tiče našega zanimanja, je to četrtkovo glasovanje o resoluciji o vladavini prava v Sloveniji. Ne? Zdaj v njej, če jo bodo poslanci podprli, bodo nekako izrazili veliko zaskrbljenost zaradi globoke razklanosti v državi in pozvali k spoštljivi javni razpravi. Torej, moje vprašanje je, bo ta resolucija dejansko izglasovana in kdo stoji za njo? Kakšno podporo v parlamentu dejansko ima? Ja, res je. Resolucija bo glasovanje, ne bo nobene več razprave, ampak glasovanje bo v četrtek. In seveda pričakujemo, da bo resolucija tudi izglasovana, saj uživa podporo levega dela parlamenta. To se pravi, skupaj so stopili skupina socialistov, skupina ALDE, to se pravi liberalcev, zeleni in pa skrajna levica. In če se oni skupaj zberajo, imajo seveda dovolj glasov, da preglasujejo vse ostale. Tako da to ne bo nobeno presenečenje, jasno pa je in tudi iz samega besedila resolucije je razvidno, da je ta resolucija nastajala v Sloveniji. To se pravi, nedvoumno je dokazano, imamo tudi sicer dokaze, kot je neko umešavanje v pripravo poročila. Ta resolucija je nastajala v Sloveniji in je seveda stvar nekega notranjega političnega boja, poskusa slovenske opozicije, da škoduje slovenski vladi, tudi preko institucij Evropske unije, tokrat preko Evropskega parlamenta. Gospa Tomcne, rekli ste, ta resolucija je nastajala v Sloveniji, spomnimo se tega škandala okrog asistenta Tanje Fajon, ki je urejal to besedilo, pa ga ne bi smel. Vi ste na Twitterju opozorili na to zadevo, ki je potihnila. Se je o tem v parlamentu še karkoli govorilo ali bo šla zadeva preprosto v pozabo?
Ja, seveda, o tem se je v parlamentu govorilo, govorilo se je na naši politični skupini. Veliko kolegov je izrazilo svoje nestrinjanje oziroma opozorilo na ta škandal, ampak tukaj stvari tako potekajo, ne, da ti, približno tako kot doma, tisto, kar nekomu ni povšeči, rad pospravi z mize oziroma pomete pod preprogo, tako da je tudi ta škandal, ki so ga sicer želeli na nek način relativizirati, nekako potihnil. Sophie Intveld kot vodja misije, ki je prišla tudi v Slovenijo, je rekla, da je to nekako normalno, da to počnejo pravzaprav vsi, ampak tukaj velja opozoriti na to, da tukaj ne gre kar za nek dokument, recimo zakonodajne narave, kjer vse politične skupine dajejo svoje pripombe, ampak je šlo v tem konkretnem primeru za neke vrste zapisnika o tem, kaj se je dogajalo na misiji v Sloveniji. In seveda o tem, kaj se je dogajalo, lahko nekaj povedo kredibilno samo ti zraven bili, tistih, ki pa ni bilo, pa ne morejo soditi, kaj se je dogajalo. In na to sem opozorila, na to so bili pozorni moji kolegi, problematizirali to stvar, ampak kot rečeno, Sophie Intveld se je počutila nekako stisnjeno v kot in v zadregi in je poskušala te stvari tudi opravičiti. Ampak kot rečeno, tu ne gre kar za nek dokument, gre za zapisnik o tem, kaj se je dogajalo v Sloveniji in tukaj pisarna Tanje Fajon seveda ni bila zraven, ne more vedeti, kaj se je dogajalo, pa je vendarle na nek način prišla do tega zapisnika in ga celo pomagala urejati. To jasno meče zelo slabo luč. Cela resolucija in ves postopek v tej povezavi je jasno nadaleč kompromitiran. Vsem tukaj, ki so na nek način vključeni, teh je pa bore malo. Ne? Mi si predstavljamo, da cel parlament ve, za kaj gre in pri tem sodeluje, temu še zdaleč ni tako. Ampak tisti, ki pa smo bili zraven, ki se s tem ukvarjamo, pa vemo, da gre za notranje politične zadeve, da gre za politično akcijo, da ta resolucija pravzaprav ne govori v ničemer o vladavini prava v Sloveniji, o stanju demokracije v Sloveniji, o stanju medijev v Sloveniji, ampak je bila na začetku mišljena kot nek napad v povezavi z odprtim vprašanjem delegiranja tožilcev in financiranja Slovenske tiskovne agencije. Obe dve te vprašanji sta rešeni, zato se pravzaprav vsi sprašujemo, čemu ta resolucija pravzaprav služi. Tako da vsem, ki se nekoliko bolj spoznamo na politične razmere v Evropskem parlamentu, vemo, da je evropska levica izkoristila ta trenutek, ki ga je ponudila slovenska opozicija, in z sodelovanjem pri resoluciji in s podporo resoluciji, ki bo v četrtek, na nek način napada tudi celotno desnico, desni politični pol na ravni Evropske unije. To se pravi, manj kot imamo desnih vlad v Evropski uniji, bolje je to za politično levico v Evropski uniji. In v tem kontekstu gre seveda jemati tudi podporo levih političnih strank. Oprostite, gospa Toms, da vas bom to vprašal, ampak meni se zdi res rahlo čudno. Ne? Gospa Sophie Intveld je imela tiskovno konferenco v Sloveniji, ko je bila tukaj na obisku. Glavna ugotovitev je bila, da institucije v Sloveniji dobro delujejo, da vladavina prava ni ogrožena in tako dalje. Zakaj potem ta resolucija pravzaprav, če je bilo ugotovljeno, da v bistvu Slovenija funkcionira kot sodobna evropska država? No, res je dajala takšne izjave ob koncu misije, ker pravzaprav ni bilo ugotovljeno nič kaj takega. Meni je samo žal in se pravzaprav Sophie Intveld ne strinjam v tem, da v tej njeni izjavi, da institucije v Sloveniji delujejo dobro. Jaz mislim, da institucije v Sloveniji ne delujejo dobro in da imamo resnično zelo, zelo globoke težave z vladavino prava. Vendar seveda so tisti, ki jim je to v interesu, te pomembne zadeve povsem zanemarili in povsem pustili ob strani.
Zdaj, ko se je Sophie in Tvelt vrnila v Bruselj, je nekako zamenjala ploščo, pozabila na te svoje izjave in postavila besedilo precej bolj ostro. Vendarle, no, tukaj še enkrat poudarimo, gre za resolucijo, ki v Evropskem parlamentu pravzaprav ne uživa nobene pozornosti, je ena izmed mnogih številnih resolucij, ki jih sprejemamo kar naprej. Mislim, da smo celo na tem zasedanju Evropskega parlamenta sprejeli recimo enih 5-6 resolucij, ne, tako da tudi kakšnih posledic, kaj se ljudje predvsem bojijo, kaj bo zdaj to prineslo v nadaljevanju, nobenih posledic zaradi tega ne bo. To je pač nek dokument, jaz ga označujem za politični pamflet, ki bo deležen pozornosti izključno v Sloveniji. Tudi včeraj so moji kolegi iz drugih držav govorili o tem, da recimo v Nemčiji, v Italiji, v Bolgariji, v drugih državah sploh ne vedo, kaj se o Sloveniji tukaj pogovarjamo. Se pa veliko pogovarjamo o tem, kako uspešno je Slovenija opravila s predsedovanjem in ti uspehi, ki jih slovensko predsedstvo doživlja, bom rekla zdaj v zadnjih dneh, res v velikem obsegu, ti so tisti, ki dajejo pečat in o teh se v povezavi z Slovenijo največ tukaj govori. Žal mi je, da naši mediji o tem premalo poročajo, kajti uspehi, ki jih je doseglo slovensko predsedovanje, so resnično, bi rekla, celo visoko nad pričakovanji. Bili smo optimisti, ampak določene stvari, ki so se zgodile, ki so bile sprejete, ki so šle naprej, ravno zaradi tega, ker smo dobro opravili svoje delo, teh je res ogromno. Ja, saj delno ste že odgovorili, še enkrat vas bom vseeno vprašal, da razčistimo vse dvome, ne? Kaj sprejeta resolucija lahko pomeni oziroma bo pomenila za Slovenijo, za našo politično situacijo? V evropskem merilu absolutno nič. V domačem merilu pa jaz verjamem, da bo slovenska opozicija izkoristila vsako priložnost, da bo opozorila na to, da je bila sprejeta resolucija o Sloveniji in bo to seveda uporabljala za notranje politične boje. Ampak, ne, potem, ko si dobro preberemo tisto, kar je bilo oziroma bo na koncu, ker mi predlog besedila seveda že imamo in ga poznamo, to, kar bo na koncu sprejeto, jaz resnično svetujem vsem, da si te zaključke preberejo, ker bodo zelo, zelo presenečeni na tem, kar notri piše. Je sicer nekaj kritičnih besed tudi namenjenih, ampak recimo v resoluciji za zadovoljstvom pozdravljamo to, da je bilo rešeno vprašanje delegiranih tožilcev. Seveda tudi opozorimo na to, da je bilo rešeno financiranje Slovenske tiskovne agencije. Je pa nekaj tudi drugih opozoril, recimo tudi takšnih, ki se nanašajo na neke pretekle dogodke, ko so bile na oblasti v Sloveniji še neke druge vlade, pa niso opravile svojega dela. Recimo niso poskrbele za prenos določenih direktiv v slovenski pravni red in tudi na to je v tej resoluciji opozorjeno. Če zaključim, bi rekla, da ta poskus močnega, velikega, izključujočega napada opozicije na slovensko vlado z vlaganjem te resolucije se je popolnoma sprevrgal v svoje nasprotje. Resolucija sicer bo, vendar niti najmanj takšna, kot so jo želeli in v končni fazi opozarja tudi na nekatere probleme, ki bi jih morali v Sloveniji rešiti, kot sem rekla, recimo ta prenos direktiv in podobne zadeve. Gospa Toms, če počasi zaključiva tole debato, ne, precej pohvalil v bistvu za slovensko predsedovanje Svetu Evropske unije v zadnjih dneh. Ne, videli smo uspešna pogajanja ministra za delo, gospoda Janeza Ciglerja Kralja, pohvale na račun Marjana Dikaučiča, pravosodnega ministra, pa lahko rečeva precej cinične pripombe dopisnikov iz Bruslja, kot recimo Peter Žerjavič,
zdela. Skratka, kakšen vtis je pustila Slovenija zdaj, ko gledava na, lahko rečeva, skorajšnji zaključek tega predsedovanja? Zelo dober vtis je pustila Slovenija. Kot rečeno, bili smo optimisti, ker to smo vedno, ampak ta optimizem se je v celoti uresničil, celo več. Nekatere stvari, ki niti najmanj nismo mislili, da bodo celo na mizi in jih bomo uspešno pripeljali do konca, so bile izpeljane, ampak vendarle moramo nekaj vedeti. Želijo nekateri zmanjšati pomen slovenskega predsedovanja s tem, da govorijo o tem, da je bilo na tehnični ravni izvedeno dobro, kar je seveda res. In vsi tisti, ki so zelo trdo delali, to so bile številne ekipe v ozadju, so odlično opravili svoje delo in zato vse pohvale na tem mestu njim. Seveda pa to ne bi bilo mogoče in na to ne smemo pozabiti, če ne bi bilo soglasje na višji politični ravni. To se pravi na najvišjih ravneh v svetu in če tega ne bi bilo, potem tudi tehnična izvedba teh dogovorov, ki so se dogajali med recimo predsedniki vlad, ne bi bilo mogoče izvesti. Ne pozabimo na enega izmed največjih uspehov, ki ga v tem zdaj le niste omenili, to je uspeh našega notranjega ministra Aleša Hojsa, ki je dosegal v bistvu popolno 100% soglasje v zvezi z politiko migracij, kar je resnično zavidljiv uspeh in pa nekatere res odmevne konference, dogodki, kot je recimo dogodek, ki je bil na Bledu v povezavi, dogodki v povezavi z politiko z Zahodnega Balkana in še mnogi drugi. Skratka, Slovenija kot majhna država z omejenim številom ljudi, ki na tem delajo, je dosegla izjemno veliko in lahko smo ponosni, tako kot na naše prvo predsedovanje, tudi na drugo predsedovanje, končuje se in če potegnemo črto, bi ji dala jaz odlično oceno, resnično odlično. Čisto zadnje pa res kratko vprašanje. Januarja se izteče mandat aktualnemu predsedniku Evropskega parlamenta, gospodu Davidu Sassoliju, ne, socialdemokratu. Dogovorili ste se že v parlamentu, da bo to mesto zdaj pripadlo nekomu iz Evropske ljudske stranke. Kdo bi to lahko bil? Kdo ima največ podpore? Kaj nam lahko poveste? Ta dogovor ni od včeraj. Ta dogovor je bil sklenjen na začetku našega mandata in sicer tako, da polovico mandata predsedstvo, predsedujoči prihaja iz vrst socialistov in eno polovico mandata to mesto pripada Evropski ljudski stranki. Potem je sledil dogovor, da je prva polovica pripadla socialistom, druga polovica pripada Evropski ljudski stranki in tukaj ni nobene dileme. Če temu slučajno ne bi bilo tako in slišim, da socialisti vendarle poskušajo podaljšati svoj mandat, to pomeni kršenje dogovorov, ki smo jih naredili 2,5 leta nazaj. Tako da jaz mislim, da vendarle se bo išlo po tem, v skladu s tistim, kar smo se dogovorili. Evropska ljudska stranka je že pred časom, kakšnih 3 tedne nazaj, bi rekla, je to bilo, smo izbrali svojo kandidatko, ki je dobila zelo, zelo veliko podporo v okviru skupine. Kandidirali pa so 3. Ona je dobila že v prvem krogu veliko večino glasov. To je naša kolegica Roberta Metsola, ki prihaja iz Malte. Jaz mislim, da tudi potem, ko bo glasovanje v Evropskem parlamentu, potekajo v ozadju seveda dogovori, da bi dosegli čim večje soglasje in skoraj bi lahko rekla, da to njena potrditev za predsednico Evropskega parlamenta ni ogrožena. Tako da se nadejamo, da bo Roberta v nadaljevanju, mi se tudi zelo dobro poznamo, dobro sodelujemo, bila je pred kratkim tudi v Sloveniji, tudi naše pisarne odlično sodelujejo, da bo dobro opravljalo svoje delo in obljubila je tudi, da bo seveda naredila vse, kar je v njeni moči,
da krepi vrednote Evropske ljudske stranke in da tudi pomaga Sloveniji, ki jo zelo dobro pozna, tudi vladavino prava v Sloveniji in naše države. Gospa Ramana Tomca, najlepša hvala za vaša izčrpna pojasnila. Lep večer v Strasbourg. Hvala lepa. Lahko noč. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo prišli do konca nocojšnje teme dneva. Ponovno se vidimo v četrtek, jutri namreč je na sporedu oddaja Razkrito, ko bo govora o zakonu o dolgotrajni oskrbi. Lep preostanek večera, lahko noč.